Lepo vas pozdravljam z mojega novega vloga. Tokratni vlog bom pravzaprav skušal odgovoriti na par vprašanj, ki sem jih v teh dneh dobil na svojih socialnih omrežjih. In sicer, zakaj? Župnik, zakaj ravno nam? Župnik, zakaj ravno sedaj? Župnik, zakaj nas Bog kaznuje? Prvo vprašanje, zakaj, dobi tako težko odgovor. Namreč, ta zakaj dobi odgovor dostikrat nesmiselno, ker določenih zadev v tem trenutku ne moremo razumeti. Ja, lahko razumemo, zakaj so vse te poplave dogodile in tako naprej, ampak zakaj ravno vam, zakaj ravno tako hudo, zakaj vam je vse uničil? To je isto, kot da bi vprašal, zakaj ravno sem jaz zbolel za rakom. Ne vem. In dostikrat je to zelo nesmiseln odgovor, kot je pogled na preprogo iz spodne strani. Vidimo ogromno enih nesmiselnih vzorcev. Šele v večnosti, iz večnostne perspektive bomo lahko videli to preprogo v celoti, smiselen odgovor. Ali Bog kaznuje? Ne, Bog ne kaznuje. In Bog ni rekel, ne bodo poplave, jih bo malo kazal. Ne, Bog ni takšen. Bog je dober oče, ki joka, kadar mi trpimo in oče našega trpljenja. Nam pa pošilja pravzaprav čase, takšne, kakršne so. V naši moči pa je stvar, da se odločimo, kaj bomo s temi časi naredili. Ali bomo ignorirali in se delali egoiste in ali bomo pomagali in bomo odprli svoje srce. Ali se bomo še zmer delali bogove in bomo spregledali ključne, najmanjše pozornosti, ki so nam v življenju dane, voda, elektrika, hrana. Ali se bomo še kar naprej obnašali, kot da meni se pa ne more nič zgoditi. Nismo bogovi. Glej in se čudi moči narave. Tako mi je rekel brat, ko je skušal zorovati Savo v strugi, da ne bi preplavljala v Liti. Pa vendar je rekel, glej in se čudi, nemoči smo. Preveč vode je, struga je premehna, Sava je prevelika, čez bo šlo, vse pred sabo odnaša. Nemoči smo, glej in se čudi. In čudim se v tem trenutku ogromni dobroti na Slovencev, pa tudi drugih, ki živimo v naši domovini. Kako znamo fajn skup stopiti, kako znamo fajn skup nekako prijeti. Čudim se na to lepoto in to je pravi odgovor v tem trenutku. Pravi odgovor v tem trenutku je, da pokažeš konkretno pomoč. Ne z besedami v smislu vse bo šlo, ne z besedami v smislu vse bo bolje, ampak da stopiš tja in jim skušaš pomagati, tako kot znaš, tako kot zmoreš, ali pa da jim kaj prispevaš. In še zadnja stvar, ki se mi zdi tudi zelo pomembna, zavedanje in hvaležnost. Hvaležnost za dobrine, ki jih imamo, hvaležnost, da smo sposobni biti drug z drugim. Ko imam krste, a pa kakšne poroke in ko je izbrana cela družina in vedno na koncu rečem, veste, v življenju lahko izgubiš vse, a če imaš dobro družino, če imaš dobre prijatelje, dobre sosede, imaš pa čisto vse. Na koncu samo to šteje. Korajžno in naj Bog uresničuje svojo ljubezen tudi po mojih rokah.